Ghost 12 je neutralni tekaški copat, ki v podplatu pod stopalnim lokom nima dodatne učvrstitve. Zato je primeren za tekače, ki pod obremenitvijo nimajo prekomernega nagibanja gležnja in stopala navznoter. Podplat je iz materiala DNA, ki ima posebno lastnost spremenljive mehkobe. Ko ga obremenimo z večjo silo, je čvrstejši, če ga z manjšo, je mehkejši. Pena DNA Loft je zelo mehka in poteka od pete do prednje zunanje strani podplata. S tem se pokrijeta obe tipični točki prvega dotika s tlemi. Na spodnji plasti je zelo trpežna guma, ki nudi dober oprijem po različnih cestah in tudi v mokrem. Ima deljen podplat Crash Pad, ki nudi blaženje v začetku dotika in odzivnost pri zaključevanju odriva. Flex Grooves deli podplat in tako omogoča bolj naraven upogib stopala. Vrhnji del je zračen in se zelo lepo prilagaja upogibanju stopala. V prednjem delu je srednje širok. Opetnik je obdarjen zelo mehkim petnim ovratnikom z vrhnjo teksturirano tkanino, ki preprečuje zdrsevanje pete, kar zmanjšuje verjetnost za nastanek žuljev. Jezik je oblazinjen, notranjost copata je zelo prijetna. Brooks Ghost 12 daje mehak občutek, ki pa ni kašast. Nudi tudi veliko odzivnost, ki pa ni trda.